Pa tudi, ko gledam tvoje storije, pa to vidim, da si ti ful, ful, ful zgodaj zbujaš, ne? Zakaj se ful zgodaj zbujaš? Meni to neki taki ritual, disciplino, da zjutraj vedno naredim pač neke stvari za sebe. Ali trening, ja, mislim, večino krat trening, plus tega, da se pripravim za celi dan, za trening, ki jih imam kasneje. Z nekega introductiona ne imel, ne? Veš, zato ker včasih smo imeli veš ono ful tak, evo, zdaj smo kamere postavili, ne, zdaj pa, super, se vsejemo. Hej, servus, prvo kot prvo, če se sprašuješ, jo, fuck, ki te Mato pa Tomža sta, šla sta na dopust, pa tako ali tako smo se dogovorili, da bomo za enih par epizod snemali posamično, tako da to je zdaj pač ena izmed mojih epizod, ki jih bom jaz sam posnel. Če gledate podcast, ker sem vam jaz taki car, te evo, lahko dobite zdaj dosti od mene. Zdaj, če pa sta vam Mato pa Tomža največa cara, pa vam grem jaz ful, ful, ful na živce, te pa reši sploh ne gledati podcasta. Pa tudi rad bi se opravičil, da seveda, ker sem mogel nekaj zajebati, ne veš, ker bi bilo prelepo, če ne nič zajebil, je pač mikrofon malo slabše snemo na Alenovi strani, tako da, ampak obljubim, da če poslušaš več kot 10 minut ta podcast, ne boš več tega slišal. Tako da, to je to, uživaj v epizodi, koliko se le da, pa se vidimo. Ajde, čau. Zdravo, danes z nami tu, najbolje bilo biš ful tak malo, tak neki, veš, prvo smo se nekaj sproščeno pogovarjali, ne, pa kak si pa dal tudi introduction, te pa nekaj veš taki tension bil v sobi, ne, pa tako ono, fuck, zdaj pa snemamo, ne. Tako da tega zdaj več ne delamo, tako da pač se ima načeloma kar začela meniti pa to. Ok, spadimo. Enič, kak si kaj? Pa vrejo, jo, kar guži za ne čase, ampak dobro. Gre, vidim, da haslaš. Ja, zdaj imam tako delo, da mi vrejo teče, tako da se zadovoljim glede tega ti. Pa, vidiš, delamo, trdo delamo čez poletje. Čez poletje, veš, da si študenti, moramo denara nabrati, ne? Kaj delaš? Dosti različni stvari zdaj trenutno. Na pumpi delam, brišem šajbe, to je pol delam na Ljudskem vrtu, na mariborskih tekmah to delamo. Gledam zdaj te poraze, vsaki dan tam. Ja, niso zdaj vam v blesteči formi, ne? Ja, to res niso v blesteči formi, to navijači nezadovoljni, to ko ti pol tam vun pride, pičko ma, daj mali, daj mi en pir, pa zadnji če en pil tak živčen, tam smo mogli za stojn, smo mu dali pir in je rekel, jebo te kuras, to jaz ne moram tega veriti. Ja, Mare Borba še posebej, ne? Ja, bolj da. Napeto. Če ne vem, zdaj to, ker jaz načeloma nisem, ne vem, sem bil enkrat, ne vem, nikoli nisem imel na meni mariborski tekmi, ne, pred sem začel delati tam, ne, ampak tako zdaj, ko sem pa videl, ne vem, zdaj, kaj so igrali, pred Helsinkim, ne, Helsinkam dva dni nazaj. Še Viole, veš, tam je bila dokaj prazna tribuna, pač niso niti nafilali cele tribune, tako da je bilo malo tak. Ja, poletje je vedno malo manj se mi zdi, ker se do te morja dopusti vse skup, pa malo manj folka, ampak, ja. To je itak, meni tako vedno bilo, ne bi rekel, nisem štekal, ampak ne vem, pač jaz sem košarkaš, ne. Cel life igral basket, ne, in se mi je, veš, tak samoumevno zdelo, ne, veš, da je sezona, veš, nekaj tu, tako kot je, naprimer, ne vem, šolsko leto. Veš, da začneš, veš, tak septembra, nekaj za sezono, pa tam aprila končaš, ne, in pol imaš, veš, pauzo, ne, in pol tak, ne vem, par ful dorih kolegov, pa je fuzbalero, ne, in veš, ono, ja, jaz ne morem na morje, mi imamo tekme, kolike tekme te imate. Fuzbala je drugače, imaš od, ponovaj, od junija, v sredini junija, pa do decembra, pol imaš decembrove, največ pravi, mesec dni, verjetno, pol pa od januara do maja, recimo, pa junija. Ja, malo drugače, na novo leto. Ja. Kdaj začel igrati fuzbol? Šest, sedem let, ko sem bil star. Ata nogomet, brat nogomet, tako da jaz avtomatsko isto nogomet. Kaj, si najmlajši v familiji? Ja, brata imam starejšega, 4 leta, tako da me avtomatsko potegnil nogomet. Vala, prvo tako za sebe malo, s prijatelji, pol Lenart, Jerenina, pol sem šel Maribor, kadeti, mladinci. Podpisal profesionalno, manje bolj ostal 5 let, potem pa dalje. Koliko? Od 18. do 26-27 skozi profesionalno, zdaj pa že druga bolje. Torej bi lahko rekel, da imate fuzbal v familiji? Pa ja, sigurno. Ata, mislim, Ata celo življenje, mnogo me to brat isto, tako da še jaz mogo biti v tej smeri. Cool. Si bil v kakim mladinskih reprezentancah? Ja, sem bil, U19,
U 18. mislim da, pa u 21. imam par tekme, mislim da. Cool, da sam bio, ja, to su vrede časi. Kako je bil, kako si pa prvi prišel do tega, da slaga za Maribor za igro? Ker to je, ker v teh krajih je to prestiž, ne? To je tisti klub, kam si hoče iti, ne, valjda? Ja, prvo sem tako šel iz Lenarta Velenino. Če sem tam igral, so me že hoteli takoj, v 14. mislim da, da prijem v Maribor, ampak še takrat nisem dočel, pač, ne, mislim da me prevoz, pa vse skupaj, malo bi me preveč časa vzelo. Tako da sem kasneje šel kadeti, isto pač, klicali so me, videli so, da, mislim, napadalec sem bil, zabil sem gole, videli so potencijal, tako da sem na taki način prišel kadeti mladince. To je, recimo zdaj fun fact, je bil ravno takrat trener Karanović, ko zdaj je trener Člava pri Maribor. Tako da, takrat sem šel v Maribor, se je izkazal, redki dobijo tudi priložnost polne člani, recimo zdaj zadnjih 5 let, če gledam, dobene prije iz mladincev med člane, tako da sem dobil to priložnost, dopisal profesionalno pogodbo, pol pa dalje, pa je bilo, kak je bilo. kak bi pa ovrednoto tvoje izkušnje pri Mariboru, ker veš, kaj dosti krat, ne vem, ko grejo, ne vem, ti iz manjših klubov, veš, v te večje klube, veš, pa je tako malo, veš, kaj so to te zgodbe iz večjih klubov, kak je to vse nastavljeno, pa take stvari. Pa ja, mislim, marsikaj se dogaja, ampak mislim, da je to v nogometu, oziroma v profesionalnem športu, vse posod. Malo politike zmes, ni vse fair, ampak je bi ga, to je nogomet, menedžeri, agenti, malo veliki vpliv, tako da moraš se sprijazniti, da si ti pač igralec, da ni vse od tebe odvisno, moraš pa vedno dati vse od sebe, tako da. Zdaj, če te ne moti, če bi povedal, kaj pa se je bolj zgodilo, da si šel stran od Maribora? Ne, lahko povem komod. Jaz sem imel 5 let, sem podpisal pogodbo takrat z 18 leti. Sem prišel med člane. Prvo leto sem mislim, da takrat je bilo tako na dvojno, si lahko igral, kao treniral si z prvo ekipo člani, bil pa si recimo posojen v drugo ligo. Za ekipo sem jaz hodil v Alumini takrat. To je bilo super, mislim, imaš trenirati z njimi, imaš pa tekme z drugi ligi, pa igraš, ne, imaš redno tekme. Pa mislim, da sem se takrat celo zelo izpazil, mislim, da sem dala 11-12 golov v Aluminiju. Pol pa nič, nazaj Maribor, mislim, da sem imel takrat pol leta tudi dobrih, sem dal 7-8 golov. Pol pa pač različno, mislim, bili se takrat res že zelo dobri uspehi, Evropa se je igrala, res težko je priti bilo zraven. Nekam sem, mislim, imel sem par posojen, posojen sem bil v Celje, posojen sem bil v Muro. Tam recimo Celje, Mura se nisem najbolj izkazal. Mura je bila takrat slaba, mislim slaba. Finančno so bili zelo, mislim, da celo po tistem, ko sem bil na posoji, celo klub propadal, pa so šli od začetka. Tako da je zelo težko je v takvem okolju igrati. Jaz sem še bil mlad, neizkušen. Drugače je, če ti igraš v Mariboru, skozi napadaš, recimo pa bolj pa greš v en slabši klub, ko se bori za obstanek. Ne priješ toliko šanse, mogoče bi zdaj kaj za nazaj spremenil, ampak pač tak se je odbilo. Pol pa nič, pol pa je bilo, sem prišel spet nazaj v Maribor, takrat so pol ustanovili B ekipo, so me poslali v B ekipo, kapetan vse, igral tam B ekipi, bil najboljši strelec, ampak nikoli pol več med člani nisem dobil priložnosti. Tako da so me odrezali, zdaj kaj je bilo krivo, da so me odrezali, ne vem, mislim, govori se marsikaj, zdaj nikoli pa nisem izvedel pravega razloga. Kasneje mislim, da so se zelo hoteli, da bi še podaljšel, ampak ni mi bilo več v interesu, da igram v B ekipi. Tako da sem potem iskal druge opcije, pa dalje malo šel v tujino, še nekaj druga preizkusil. Tako da pravega razloga še sam ne vem, zakaj ni šlo tako bi moglo, ampak sem se sprijaznil s tem. Ok, cool, cool. Ki si pa bolj zaključil kariero, oziroma si že zaključil kariero ali še vedno igraš kaj? Igram še zdaj v Avstriji, rekreativno, še vedno rad igram nogomet, nogomet mi je užitek. Prav zdaj profesionalno na zadnje pogodbo sem imel v Nafti. To je bilo, koliko zdaj, 3 leta nazaj. Ostalo pa zdaj bolj rekreativno, še vedno pač dobiš neki zaslužek, ampak ni več to profesionalno. Tako da, 2-3 leta nazaj. Ja, kjero ligo igraš v Avstriji? Četrto. To je že... Kar ne, kaj veš, ko dosti krat slišiš, ko grejo v Avstriju, koliko lig je tam gori? 6? 7, ja. Veš, ko nekdo reče, v Avstriji igram, kaj igraš 7. ligo. Če, mislim, Avstrija je ok, blizu nam je, zaslužek je lahko ok, tako da, ja, vrevo je. To sem slišal, da
ker je Martin tu hodil nekaj gori igrati, ne, da zaslužek je lahko dober. Ne. Mm. Ja, se mislil, da sem celo jaz nekaj rihtil takrat za Avstrijo. Ja, vem, Sarika. Potem pa si ti ustanovil svoj gym. Ne, nekak tak, ker je... Ja, mislim, minilo je prej še dosti časa, ampak ja. Nekak, ko sem bil recimo na Poljskem, sem imel malo težave s poškodbami in me takrat sem videl, da pač moram začeti malo bolj vlagati tudi vse fitness, varianta, vaje, da sem se, mislim, da se pozdraviš oziroma da pozdraviš poškodbo. Tako da sem takrat se malo bolj v tej smeri tudi že začel izobraževati, vedno je to vedno iz dneva dan bolj zanimalo. Tako da ja, pol pa, ko sem se vrnil v Slovenijo, sem še vedno igral profesionalno, ampak že zraven malo razmišljal, kaj bom, ko recimo končam kariero. Kaj me zanima, tako da me v tej smeri fitness varianta zanimala, treningi. Tako da sem se že takrat začel izobraževati, začel tudi z treningi s prijatelji, tukaj v tem Dream Gymu. Ja, tako da takrat sem imel recimo 2-3 treninga na dan, toliko glih, da sem imel nekaj zraven, da se še jaz učim z drugimi, da delam, toliko pa je pač en čas je trajalo. Vedno sem imel v glavi, da bi imel neki svoj prostor, da bi lahko šel nekam na svoje. Potem pa naenkrat našel neki plac, se odločil, riskiral, ampak zdaj mislim, je bila pravilna poteza. Torej bi rekel, da nisi odvedno bil tako ono zainteresiran za trening, za moč, ker to naprimer, veš, tu jaz, ko sem pač dosti športa dal skozi, pa to v basketu, ne, sem dokaj resno igral tak, do konca mladince. In vidiš, veš, da vedno je neka tak, eni so, veš, tak na začetku, ne, veš, eni so full že za to, veš, za fitness, pa za fizično pripravo, pa veš, ono, ko je kondicijski trening, ne, so full zapaljeni, pa to, ampak pri mlajših generacijah še ni več take razlike, pol med totimi, pa med onimi, kaj niso, ne, kaj pa so, veš, vedno oni, ko so pune dori, ne, pa ko trener reče, veš, da danes pa za moč delamo, muka, ne, ono, safer. Sam pol, veš, pa čez leta, pa se pol začne malo vijati, veš, ko se konča ta genetični razvoj, ne, pa ono, kaj si zdaj, ne, kaj pa zdaj naprej naredil, pa je čisto tebe odvisno, ne, pa se vidi tisti, ko ima malo hasla v sebi, ne, pa ono, da rad to dela. In, no, kaj ti si odvedno bil tak, ali? Pa ja, jaz sem vedno rad treniral, mislim, meni to ni bil problem, jaz sem vedno dodatno delal, ampak nisem delal bolj za moč, oziroma jaz sem, ne vem, jaz sem hodil, nisem imel toliko znanja, jaz sem hodil laufat, ne vem, če sem sploh delal prav, zdaj, ko razmišljam za nazaj, verjetno nisem delal prav, pač, ne vem, neke dolge teke sem delal, po fuzbalu niso koristili, recimo, ne. Ampak ja, jaz sem rad treniral, bolj pa kasneje, ja, z leti, mislim, vedno rad sem imel to, vedno več znanja sem imel, tako da sem ja, vlagal v moč, fitness, mislim, moč, eksplozivno, vse sem delal, tako da jaz sem rad treniral še zdaj. Kaj pa, zdaj, ko si odprl svoj fitness, bi rekel, da si, je bil to taki neki taki gladka odločitev, pa gladki prehod, ali je bilo to ono, si, ne vem, se ful, veš, pretehtavo, ja, ne, ali kak je pa ta odločitev? Ja, ni mi bilo vseeno, niti malo, mislim, ni bila lahko odločitev, ker bilo je ravno po koroni. Nisem vejal, ali bo laufalo, ali ne bo laufalo, riziko je bil, mislim, ampak če, mislim, če ne tvegaš, nikoli ne veš, kaj boš, mislim, pol vedno še lahko nekak, ne vem, prodaš magari vse stvari, bilo kaj. Tako da, riziko je bil, ampak sem bil odločen, da moram iti v to. Nekak sem imel v glavi, da pač moram probati, da vidim, kako se bo izteklo, tako da je bila bolj pravilna odločitev. Če gledam zdaj, po okolo 9 mesecih, ko imam odprto, sigurno. Aha, 9 mesecev še imaš to odprto. To sta z punco skupaj odprla, ali kako ima to? Ja, punca je imela že prej en tam studio, drugo nadstropje zgoraj imela studio za masaže, pa te variante po škodbah, da, ker ona je kinezologinja. Tako da zraven doli pa je bil že ta plac, jaz sem dve leti mimo hodil, pa sploh nisem vedel, da je tam taki plac za fitness naredi. Tako da pol pa sem kar naenkrat se odločil, da je gledat prostor, vidim, da je potencial, pa sem se pol odločil. Tako da s punco imamo, da bi se zdaj vse skupaj. Ki se imenuje, mislim, tako se je Sanaja, njeno prej imenovalo. Tako se je prej imenovalo, vse smo povezali skupaj. Naprimer, kaj sem pa jaz opazil, ne? Jaz sem se dan zjutraj zbudil tam nekaj malo po 7, ne? Sem si ko gledaj zdaj mene, ne? Kako car sem, jaz sem se tako zgodaj zbudil, ne? Sem šel nas na Instagram, pa sem videl, da si ti že story objavil nekaj, ne vem, mislim, da tak pa ure skoraj nazaj, pa nekaj tega, ne? Pa tudi, ko gledam tvoje storije, pa to vidim, da si ti ful zgodaj zbujaš, ne? Zakaj se ful zgodaj zbujaš? Vem, to je nekaj taki ritual, disciplino, da zjutraj vedno naredim pač nekaj stvari za sebe. Ali trening, ja, mislim, večinokrat trening, plus tega, da se pripravim za celi dan, za treninge, ko jih imam kasneje,
Ker recimo, ko imam čez cel dan treninge, sem na enem začer ful utrujen. Uh-huh. Pač ne spravim več nič skup, možgani mi ne delajo, mislim, utrujen sem pač od celega dneva. Tako da zaradi to zjutraj zrihtam, ko se zbudim, naredim za sebe, se še zaradi tega boljše počutim. Tako da sem neko to disciplino sem dobil, še že od, mislim, dni to zdaj, zadnje 2-3 leta, to je že od prej, vedno sem vedno se zgoja zgubam. En čas sem delal tudi meditacijo, pa take stvari, tako vedno sem nekaj raziskoval, prav tudi včasih zjutraj, tako da to imam, mislim, neko disciplino, da se zbudim zjutraj, pač bilo tako, pa če grem pozno spat, vedno se zbudim. Ja. Tudi če greš, kdaj hoviš spat ponovaj? Pa ne vem, zdaj pol enajstih, moram pol enajstih, enajstih, ker če se zbudim v petih, da vsaj nekaj imam od spanca. Ne? Uh-huh. Pol pa kaj popol dan, imaš neki afternoon nap ali ne? Ja, rad imam, ja, samo zdaj ne, pa mi gre vedno skozi. Ja. Ok, dobro, cool. Rekel si meditacija? S kako meditacijo si eksperimentiral? Ja, mislim, tako imaš več različnih. Ja. Jaz sem pač čist izključil se sredotočil na dihanje. Uh-huh. To pa da pravim, pač čim manj misliti oziroma samo sredotočenje na dihanje. In kako dolgo si strajal? Pa jaz sem delal en čas, pol pa, mislim, pa malo druge obveznosti, nisem zdaj, da sem malo ven pa iz tega. Za men tudi vroče postalo. Je bi ga, če to ni ti jajca. Moramo neki ventilator pa nekaj zrihtati. Jaz sem tudi nekaj časa eksperimentiral z neko meditacijo, samo, ne vem, to res moraš ono, to moraš biti, veš ono, da to nadaljuješ, pa da vztrajaš, pa ker, ne vem, koliko časa misliš, da moraš meditirati, da vidiš neki benefit od tega? Pa ja, mislim, kako si sploh tovi cilji, mislim, da ne bi smel imeti dobenega cilja, da zdaj imaš nekaj profitiraš v meditacije, zdaj, mislim, jaz sem videl, da pač večji fokus imel pol čez dan, če sem se zjutraj spravil, mislim, vse veš, kako je, kako začneš razmišljati, da moraš nekaj narediti, je najtežje, pač potem možgani avtomatsko nekaj druga razmišljajo. Tako da ja, mislim, sigurno pa je potrebno en čas, jaz sem tudi za čas 2-3 minute na dan, pa ne vem, 5 minut, pol pa skoraj vedno, mislim, vedno več časa. Pol pa malo ven padeš, pa spet pozajiš. Ja, to sem ja že dosti stvari, tako meditacija, pisanje dnevnika, si kdaj pisal dnevnik? Sem si nekaj pisal, ko sem bil na Poljskem, ampak to je problem, vem pa, da iz tega čiste. Pač probaš marsikaj, ampak ja, valjda, kaj se ti pa pol obdrži, ja, pa je ja, druga. Samo pač, ne vem, boljše da probaš, kot ja, ne, nikoli probaš, ne, ne vem, pač neki benefit je vseeno od tega, ne, lahko te pol vsaj rečeš, da si naredil to, da si vsaj probal, mogoče te ni bilo za tebe, ali pa mogoče nisi ja, dovolj dolgo vztrajal, ne, pravijo, da kaj, da bi mogel nekaj delati 30 dni, da postane kao tvoj habit, ne. Ja. Ampak, na koncu, če ne vztrajaš, lahko vedno ven padeš, ne? Jaz sem imel med prvo korono, ful časa, takrat sem si dal neki 30-dnevni challenge. Vsaki dan sem delal po, mislim, na dva treninga, zjutraj ne vem, hladno tuš, meditacija, vse, pač kaj možno, ker je bila takrat korona, pač imel čas, nisem na treningu, vse so prekinili. Pa mi je takrat 30 dni bilo res to, pač počutje, vse je bilo prvi 14 dni, pač težko, pa pol ko prišel ja, ja. V ta ritem, pa to mi je bilo res hormonsko, pol pa spet, ne vem, normalno dalje življenje, pa malo pozdaviš na vse skup, pa zanemariš, ne. Bi priporočal tudi drugim ljudem, da se začnejo zgodaj zbojati? Ja, sigurno, samo sem spoznal, da smo različni ljudje. Recimo, moja punca ne more zjutraj funkcionirati nekak, ali pa ne vem, do drug. Men pa, mislim, to zelo odgovarja. Ona pa je bolj, recimo, punca bolj nočna ptica. Ne? Ona začer, začne možgani delati, takrat boljše funkcionira, tako da je čisto odvisno od posameznika. Da pač imaš ta moment oziroma to, men zjutraj, mislim, jaz men zjutraj zelo odgovarja. Ja, vse jaz bi tudi rekel za sebe, jaz nekako tako pač, zjutraj je bolj neki taki pis, veš. Ja. Na primer, meni je tudi ful hudi feeling, ne, nekak tak. Viš, ko veš, da ti nekaj delaš, ne, veš, ostali vaš, na primer, spijo. Ja, veš, ono, ne, ko se zbudiš, veš, ono, pa ga ti... Se za to, jaz vedno zjutraj tako objavim, ne, ja. Post, da že tako, mislim, dam nekomu, mogoče malo motivacije, ja. Bilo kaj, da vi, da se štarto tudi dan, on, ne, boljše, ali pa z nekim treningom, pa nekaj. Ker to bi lahko nekdo negativno pogledal, neko, ono, da se ti nekaj hvališ, da se je zgodaj zbudil, ne, samo če pa obrneš, pa bi lahko rekli, ja, da nekoga ja, motiviraš. Pač se vsak bo najdel, ali pozitivno, ali pa negativno, zdaj sam se pa odločiš pol, kako boš najdel. Ja, ne vem, samo
To, ko sem jaz rekel, da se zgodaj zbujam, to je za mene zgodaj. Moja zgodaj je malo drugače kot pa tvoja zgodaj, po mojem, ker meni če bi kotilka peti zazvonila, jaz bi se ubil, po mojem. Tam obrnil bi pa se znalajš, ve, meni tu je, mislim, na začetku mi ni bilo ok, ampak pol, ko priješ ta ritem, mislim, pa če hodiš zgodaj spat, oziroma zgodaj, vsaj da imaš 6-7 ur spanca, ti je, se navadiš. Mislim, meni je zdaj top. Si da tako malo eksperimentiral, veš, ko pravijo, da pač da moš ugotoviti, kak je balance tebi paša, ne vem, koliko lahko funkcioniraš za najmanj spanca oziroma pač take stvari. Pa ja, mislim, zdaj, ko sem odprl fitness, je tako, mislim, gužva skozi, zgodilo stavanje, dolgo delaš, imal sem malo spanca, mislim, malo sem se že skoraj prekuril, tako da sem bil že res blizu izgorelosti, mislim. Ne vem zdaj, če sem bil blizu, ali ne, ampak ja, res sem dosti delal, tako da mislim, ampak mogel sem, začneš neki svoj biznis, moraš haslati, tako da tu sem bil, mislim, da že kar blizu. Zdaj pa se je mogoče malo bolj umirilo, malo bolj znam prilagoditi, mogoče kdaj rečem tudi ne, oziroma da nijem časa, tako da sem zdaj malo bolj balansiral. Kako si pa začel na začetku stranke pridobivati v svoj fitness? Pa, jaz sem kar srečo, da malo poznam iz teh krogov nogometaše. Pol pa sem začel čist tak na Instagram objavljati, jih tagati, se je malo razširilo. Videli so, da dobro delam, tako da se je pol to med športniki se je ful razširilo. Tako da, mislim, da najbolj mi je šlo čez Instagram, story pa to, tako da najbolj to. Če bi se malo dotaknil tvojega Instagrama, ne? O, servus. Čist na kratko, ne vem ti vse preveč časa. Jaz in moj kolega Žiga Berlic sva naredila Facebook skupino Networking Slovenija, ki je namenjena mladim, da networkajo, debatirajo o biznisu, marketingu, programiranju, sorodnim tematikam, delijo svoje težave, iščejo rešitve, delijo ideje ali pa se, ne vem, samo zmenijo za kakšno kavo. Če bi bil ti ali pa, ne vem, kdokoli, ki ga poznaš zainteresiran za kaj takšnega, ste vljudno vabljeni, da joinate. Napišete noter kakšno objavo, da skupina čim prej postane bolj aktivna. Povezavo do skupine najdete, ne vem, od spode, če ste na YouTubeu, od zgoraj, če ste na LinkedInu, ali pa v opisih profilov, če ste na Instagramu ali pa TikToku. To pa je v bistvu to, nič vljudno vabljeni, pa se vidimo v skupini. Ajde, čau. To pa je... Ti si šel v kakem obdobju, kaj je to bilo? Eno leto? Manj? 9 mesecev. 9 mesecev si ti... Po mojem, tako ok, če bi jaz zdaj rekel, si kaj, eden izmed najbolj followanih page-ov v Sloveniji. Ti imaš zdaj koliko? 105? 104, ja. 104 ja. Tisoč followerov imaš. Kaj, sem, kdo te ima spod prek 100k v Sloveniji? Pa športniki. Športniki. Ja, ja, športniki. Pa par influencerov ima. Ja. Ker mislim, da ima nekih par tu čez 100, ampak ja, redke, ja. In... Kaj bi rekel, da ti veš skrivnosti Instagrama, veš kak grovat Instagram, ali je to bilo malo sreče, ali kaj bi rekel, da tista stvar, kaj tebi pač, mislim, kaj ti je omogočilo, da si pridobil 100k v 9 mesecih? Pa ne vem, jaz zdaj vam tako povejo, jaz sem začel, koliko, te zdaj 9 mesecev nazaj, ko sem fitness odprl, sem rekel, ejo, od danes naprej en mesec bom vsak dan post objavil. Pa si naredil na svojem starem Instagramu? Ja, sem starem, jaz sem imel nekaj, mislim, da 4000 nekaj tajega followersov, sem rekel, zdaj bom vsak dan malo sem poslušal te druge, mislim, tujce, ko jih spremljam, ko imajo tudi dosti following, dosti treningov, pa to objavljajo. In so rekli pač, ključ je consistency, kao. Jaz sem si rekel, en mesec bom objavljal, vsak dan trening, vsaj en post. En mesec sem dal, mislim, ni bilo lahko, videl sem pa takoj učinek, da mi je samo začelo rasti. Pač, ko sem videl, da si ti res konsistenten, iz dneva v dan objavljaš, se je začela neka, mislim, takoj se mi je začelo večati vse. Potem pa sem podaljšal to vse do danes, 9 mesecev, zdaj že čist vsak dan objavljam. Čist vsaki dan, niti en dan pauze si nisi vzal. Če greš gledat datume, vidiš pod postami, da vsak dan objavljam, tudi 2 na dan. Tako da zdaj sem to tem ritmo not, ne vem, kako dolgo še držal. Čist za vsak dan. Zdaj, mislim, eni posti so še res viralno. Če to pogledaš številke, mislim, meni je noro. Ne vem, po skoraj 2 milijona ogledov, ne vem kaj vse, ne. Zdaj pa ne vem, jaz pač, jaz se ne spoznam na Instagram nekaj ful, pač meni je bilo samo glavno, da vsak dan postam. Da imam to konsistenco, da objavljam,
pol pa kaj bo pa bo. In zdaj se zrasl v 9 mesecih na 100 tisoč followers. Eni bi... Noro, noro. Eni bi dali ledvico, neka podjetja bi dala ledvico, da bi lahko v 9 mesecih do 100 kaj prišla, ne? Nisem nič plačeval, niti enega evra nisem zapravil. Torej vse organic, to je vse... Je pa res, da me pač dodajajo tujci. Jaz imam, mislim, dobro, imam slovensko in... Mislim, jaz bi rekel, da 90% je tujcov. Aha. A pa 85% je tujcov, sigurno. Ker načeloma, kaj imaš caption, pa tisto, kaj imaš na video, je v angliščini. Ja, v angliščini se objavljam, hashtage davam v angliščini. Zgleda so hashtagi tujcov, meni jasno, ne vem, ampak ja, tujci me ful dodajajo. Ja, kaj pa tisto, kaj je šlo viralno? Tak najbolj mobility, to ful pali. Aha, ja, ja. Mobility sem opazil, da je noro. Kako bi mobility? Se to res, ja, tako če jaz razmišljam. To jaz tuji vedno tako, veš, kikoli vidiš nekaj za mobility. Ja, ja. Sranijo si, veš, ja, ja. Tudi safe. In, mislim, to najbolj pali. Plus neka te vaje za eksplozivnost, ampak ja, najbolj mobility sem mogel. Kaj pa je prva stvar, kaj ti je tako eksplodirala? Po moje ravno mobility. Začel sem s temi mobility. Vajami. Po moje to najbolj tak je bilo, pa ena varianta za skipping je šla tudi zelo viralno na stepenih. In kaj je bilo, prišla na Explore page ali tako dobi posto ali kaj na Explore page? Na Explore page je prišla in bolj samo noro, to raste, ja. Mislim, ko gre tak, je noro. To sem jaz tudi en čas, sem se ukvarjal s tem, da sem veš grov Instagram page, ne pa jih prodajal, ne? Ja. Veš, in sem... Imam en food page takrat in veš pač, jaz sem na postam, vsaki dan veš 3 objave, vsaki dan, pa veš pač repostaš, ne nekaj iščeš, pa repostaš. In pol en dan, kaj, točno jaz se spomnim, tak je bilo taka full torta, neka taka velika, ali pa neki taj kolač taki veliki, veš, in on tak z nožom prereže in se tak veš naraz, naj se full čokolade poklije, ne. Pač klasično, vse klasični caption, klasični hashtag, pa vse, pa to hitne, da explore page, ne. Pa mislim, da je to dobilo tak v parih, ne vem, v tednu mogoče, pa nekaj tega, da bilo tak 200 tisoč ogledov. In od takrat, veš, sem, ne vem, tak bolj zrastel, ne vem, od par tisoč do enih, ne vem, 35 tisoč, ne, ko sem bolj prodal, tako da kak ti pride na Explore page, ne, je fukaj, no. Meni je to, ja, pa plus tega, da pol, ko sem že dobil neki following, so mi začeli tudi drugi, to te neke Instagram strani, ko se z športom ukvarjajo, ti repostajo, ne, in tam te vidijo in te dodajajo isto, ne, tako da tu sem tudi verjetno dobil kar dosti followinga. Ja, ker se, ko furaš to, da repostaš, pa se pa naj vedno označe, ne. Se mi ful piše za te neke kombinacije, kao zdaj, ko lahko oba objavita, pa mi ni najbolj tega, ker pol imam neke druge stvari, kot drugih na svojem page, tako da ti sem ja nekaj sprejel. Enkrat sem pa, ne, bilo tak poležal. Ja, samo zanimivo pa, gledaš ti kdaj na Explore page? Ne, jaz tudi ne. To je meni tako čudno, veš, on, oh fuck, prišla na Explore page. Jaz pa nekoli nisem na Explore page. Jaz tudi ne. Mislim, pač če že pogledam storije malo, pa Explore res redko, če pa pogledam, pa vidim, da mi tako samo meče te treninge, pa Frenchije mi meče. Francuske bulldoge, ker vedno lajkam francuske bulldoge. Imaš kakaj sistem ali pa pač kako objavljaš ali pa kako imaš planirane objave pa to? Pač ja, na začetku sem pač čist, mislim, naključno, nekaj sem posnel, objavil, nisem imel domenega sistema, zdaj pa si prav vzajem en dan v tednu, ne vem, posnamem, ne vem, 10-15 videov, si vzamem, ne vem, 2 uri, malo študiram, posnamem, pol možeš vse urediti, vse captione se staviti, hashtage, te si vse shranim, to si vedno vzajem, ne vem, 2-3 ure, v enem dnevu, vse skupno naredim, pa imam recimo za en teden. Potem pa samo objavljam, zdaj imam sistem, da vedno zjutraj, zdaj imam sistem, da dvakrat na dan celo objavim. Tako da zjutraj objavim, pa pol čez dan enkrat, imam pa zdaj sistem, zdaj sem tako prišel, da zjutraj eno vajo objavim, popodne pa nekaj za žogo, neko vajo za žogo, tako da imam oboje, zdaj nogomet pa fitness treninge. Zdaj imam taki sistem z dvema, ampak ne vem, kako dolgo še bo šlo, ker mislim, ker ti je dosti časa za me. Na kak način pa ti treniraš trenutno? Kaki split imaš, kako bi temu rekel, ali čisto? Pa jaz, mislim, jaz imam zdaj kombinacijo vsega, pač jaz zdaj ne, jaz se točno fokusiram, jaz zdaj imam samo moč dela, pa samo zgornji del, jaz imam, mislim, jaz čez celo karijero, kaj sem se naučil, zdaj prav pač skupo vezati z vsemi, tudi kaj delam z drugimi, nikoli ne ločujem na zgornji del, spodnji del, ajde, recimo, če ima nekdo tekmo, ja, bolj imaš drugi dan, bolj zgornji del delaš, ampak čist tak, pač prilagajam se vsakemu, kaj rabi, tudi na šport ali nogomet, imam tudi odbojkašico,
tenisačico, tudi rekreativce treniram, ni zanimljeno samo nogomet. Tako da, čist specifično, kaj kdo potrebuje. Kaj pa vaje pa to, ki jih delaš, to črpaš odkot imaš kajega, ki ga specifično, ne vem, črpaš vaje od njega, ali se od koga to tako naučil? Ja, jaz se sem te že prerekel, jaz sem vedno rad treniral, jaz sem se recimo, ko sem bil v Mariboru, jaz sem se 5-6 let vozil v Šentjur, to je recimo eno uro tukaj. Jaz sem shodil recimo, ne vem, ko je zimska pauza, mesec dni, jaz sem se skoraj vsak dan vozil v Šentjur, tam sem imel enega osebnega trenerja. On nas je treniral, on je imel trenerja za, še zraven za atletiko, gimnastiko, plus njegova žena nas je imela neko stabilizacijo pa take stvari. Tako da jaz sem se tam že recimo dost naučil, ne. Mislim, vsak dan smo se, mislim, sem se vozil tja, sem dost vaj se tam naučil, videl, nekaj prinesel zdaj iz tega, polk, ne vem, ko sem bil v tujini, pač kar, čez celotno kariero sem se nekaj naučil. Plus tega, da pač malo spremljam, imam enega vzornika iz Amerike, enega Rajna, on mi je res car, on isto ima povezano nogomet pa fitness varianto. Mislim, to je bila manj vedno želja, da, imam, da nisem samo vezan na fitness, da imam tudi recimo zdravljen nogomet, tako da sem si dal tu fitnessu tudi umetno travo not, da se lahko nogometne vaje delajo. Drugače pa ja, mislim, par jih imam na Instagramu, ko jih malo spremljam, ko so mi zanimivi. Zadnje čase imam, mi je ful prišlo en knee over toe guide, če si že kaj slišal. Ja, ja, to je... ko veš, ko vsi opozarjajo, ja. Kao ne smeti iti koleno čez prste, on pa ravno, mislim, on pa ravno... Obratno, obratno, ja. Vse, vse če spredo koleno čez prste, pa tak. Sem kupil program, malo sprobo, pa mi je bilo, mislim, vrhunsko mi je. Sem tudi zdaj že vključil. Ne vsega, ampak par vaj, recimo, isto svoje treninge oziroma strankami. Tako da, pač kombiniram res vse, kaj sem se naučil čez celo življenje. Tudi ni izover to vzgajal, na TikToku je ful eksplodiral. Ja, ja, pa vse na Instagramu tudi, pa zdaj ima ful nekih svojih trenerov, ko to isto forsira dalje, pa res, mislim, topno gre, ja. Kaj pa si kdaj probal kaj TikTok svoj grovat, a še ne? Jaz sem začel TikTok nekaj svoj, skoj tak za smešni posnetke nekaj sem začel, pa je par posnetke šlo viralno, sam to je že dlje časa nazaj. Samo zdaj pa te, kaj pa snemam, oziroma objavljam na Instagramu, pa ne objavljam na, na TikToku, oziroma tu pa tam, nisem tako konsistenten na TikToku, pa se mi zdi, da ne prime, tak ne vem, moram probat, mogu bi probat, ampak objavim, ne vem, vsaka dva tedna en posnetek, tak da, ni, mislim, nisem tak. Okay. Skrbim pa še za en drugi TikTok, to še ti sploh nisem povedal, ker sem zaposlen tudi za eno polsko firmo, Airgol, to še on zranja, tudi skrbim za slovenski trg, tam pa moram snemati TikToke, tako da tam sem bolj za tisti smeri, sem bolj za TikTok cool, aplikacijo. Cool, cool. Se sako si tako rekel pozval, sem ti povedal, da sem jaz tudi tebi pozval, povedal, da sem tebi za moji dve službi povedal, ki sta moj side hustle, nisem pa ti povedal za mojo primarno službo. Jaz drugače za eno mariborsko podjetje, ko dela e-commerce na internetu prodajo, zdaj sem začel voditi njihovo kot neko podružnico, ki je v resnici povezava z eno firmo iz Slovaške. In to zdaj vodim in tam zdaj vodim Invest Marketing pa Sales, ne? Tako da jaz tudi sem zdaj v obdobju, kjer moram zdaj jaz skup spokati neko hudo TikTok kampanjo, ne? Ker bi se oni ful raje osredotočili na TikTok, ker je TikTok zdaj, ne vem, v zadnjih parih mesecih ful prišel v spredje tudi kot marketinška platforma, ne. Ker zdaj nekaj časa je ful bilo mnenja, kao ne, na TikToku se ne da oglaševati, ne more se pač konvrtati nič, ne, ne moreš salesu dobiti, ne. Ampak je zdaj že kar nekaj takih zelo dobrih success storyov bilo, kjer so neki brandi ono zgradili, se neki community na TikToku, pa se je to pol res dobro preneslo, ne. In zdaj bi to podjetje tudi rado in zdaj moram jaz to nekaj skuhati, ja, tak da. Ja, TikTok je, mislim, da je prihodno, sigurno, vse razmišljam, da bi pač mogoče malo bolj se tudi sredotočiti na TikTok, ampak zaenkrat še nisem šel v te smeri. Če si videl, je pred dvema tednoma prišla ena raziskava neka, nekdo je naredil, da Gen Z, kao 40% Gen Z-a je reklo, da uporablja kot svoj search engine, ne, TikTok namesto Google. Res? Da grejo na TikTok, veš, če morajo nekaj pogledati, grejo na TikTok pa napiše. To, mislim, tak da, te veš, da gre v tej smeri, sigurno. Ja, pa nekdo je pokazal, kak zgleda TikTok že na kitajskem, ne, ker veš, TikTok je kitajska firma in oni imajo že tak, ne vem, oni imajo to, kaj bi, ne vem, Amerika imela čez eno leto ali pa dve, in je prav, veš, imajo, ne vem, že posebej neke stvari, kjer je samo za kupovanje, pa tak, in je ful bolj tak nekaj, veš, izoblikovana platforma, že ni več tako, ne ime, pri nas, ko se pač načeloma še do pred kratkim, bili samo, da si svoje podol pa gledal video. Vse Instagram je tudi zdaj že, samo video, samo video, vse vidiš, mislim, vse je šlo na video,
Vsi ful pritiskajo na video, ja. Pa Reelsov še ni v Sloveniji, ne? Ja, ni še tega. Čeprav zdaj ne vem, nekaj me zdaj javi, vsaki video zdaj zadnje tri dni, ko objavim, napiše, da je koliko od Reelsov, ampak ne vem, če je film, da vidim še gotovi. Ne vem, ker Reelsov kot takih ja, ne možeš objaviti, zato ker je to, to na toj firmi, kaj delam, je moja šefica, ko dela, pač, ko je imela prek Instagram, ne, je probala, veš si ono VPN nared, ne, veš ko da je v Ameriki, ne, veš da bi jo pol kao telefon zaznal in zdaj od spode kaže, da lahko Reel se objavlja in stisne gor in če hoče objaviti Reel kao v totem formatu, pa je ga pol vrže na story. Tako da veš nekaj pol, ne, ono malo in zazna, noče pa je ga pol pravo objaviti, ne, tako da ne vem, pač nekaj so probali s hacka, sem zgleda, da jim ni šlo. Rad bi se še malo dotaknil, ti si Če sem prav si zapomnil z Instagrama, vegan od leta 2013. Ja. Je to res? Res je. Kakšna razlika med tem, da si vegan in vegetarijanec? Pa cene, da ne bi jaz vedel, da tak splošno vprašam. Vegetarijanci še mislim, da jejo ribe, pa ne vem, če mlečne izdelke tudi jejo. Pač oni se odrečejo, mislim, da meso samo mesnim izdelkem. Pa jejo pa ribe, pa mislim, da pijejo mleko živalskega izvora. Ok, torej vegan, pa je nič živalskega izvora. Kaj slučajno tu not tudi spada med? Ja, med je tudi živalskega izvora, ja. Ne smeš jes meda? Ne. Oh, bad. Zakaj se odločila, da si postal vegan? Kaj je tu zadnje? Primarno je bilo čist tak, sem sprobal, rekel sem si prvo, da bom stravno 14 dni mleko, samo takrat mlečne izdelke. Sem rekel, ajde 14 dni, da sprobam, da vidim, kako se bom počutil. Valjda 14 dni mine, jaz imam z mano vse ok, mislim, nič mi ni manjkalo. Pol pa sem rekel, da še bom strano v meso. Pa od takrat, tisti 14 dni še zdaj traja 9 let. Tako da ni bilo zaradi, mislim, ni se začelo zaradi živali, ker bi se mi živali smiljene, ampak sem čist sproval sem, pač hodil sem pravati nekaj drugega. Punca je bila že vegetarijanka takrat. Ona je rekla, da bo šla isto na veganski način. Tako sem rekel, ajde, bom jaz tudi probal. In od takrat naprej sem vegan, oziroma se prehranjujem na rastlinski prehrani. In kak to funkcionira? Kak, mislim, ker jaz si tega, jaz tega ne znam predstavljati. Jaz jem, veš, ono, meso, to ono, da jaz ne, da ne jem mesa, ne? To si, mislim, vsi to reče na začetku, jaz ne jem ovo, jaz ne jem ovo. Mislim, jaz sem isti bil, pač, mislim, kao ni šanse, ampak pol, ko priješ, mislim, ko se naučiš malo, kaj jest, pa če je to nekaj vsak dan, ja. Meni sploh ni problem, jaz se to počutim, kri imam dobro, energije imam več kot dovolj, sploh mi niti malo problem, sploh zdaj, mislim, v tem času je najmanjši problem, da, se, da si na rastlinske prehrani, ker je, mislim, da v zadnjih 4-5 letih je šlo res, mislim, se veča na prehrani, mislim, rastlinsko prehranjevanje. Bi lahko na njemu opisal, kak na primer zgleda neki tvoj tak poprečen dan. Kaj poješ? Kaj ješ za zajtrk, kosilo, večerjo? Zadnjih 5 let sem jaz skos, mislim, skos, isti zajtrk. Zdaj sem pa zadnje, koliko mesec nisem malo spremenil. Tako da prej sem imel vedno vsene kosmiče, skuhaš jih, ne vem, vodja pa slinske mleko, dodam jelico proteinov, banana ali pa, ne vem, jabolko narivaš not, malo peanut butra ali pa, ne vem, cashew butra. Borunice, kaj takega, malo sadja še zdravim, to je to moj klasičen zajtrk bil zadnje, ali pa recimo menjavo sem vse neko smiče s kminojo ali pa nekim drugim izdajami, ampak to je bil moj klasični zajtrk, zdaj sem pa malo spremenil, ker sem, mislim, nekaj informacije sem dobil, kao da ni vrel, da tako je do te cashew butter, pa to zjutraj ješ, da ni vrel za bruča, pa to pa sem rekaj, da malo spremenil, pa zdaj sem bolj na presni, za presni prehrani za dopoldan, pol pa grem recimo na kuhano hrano, kasneje čez dan. Tako da sem malo zadnje mesec dni spremenil, malo pač sprobavam, pa po leti mi tako bolj pa še bolj svežo, pa to je tako, da mi je ok, zdaj tako. Drugače pa ne vem, če znam pa čist riž, testenine, krompir, bolj pa imaš stročnice, zdravim še druge, sed, ne vem, izbira je res več pa dovolj. Odkot pa beljakovine dobiš? Vse, mislim, stročnice najbolj, bolj pa, mislim, vse vsako živilo ima, pa niti ni to, tak, to je tako skoraj mit, da ful rabiš ti zabe, ko vin kot športnik, ti rabiš najbolj hidrate, da imaš energijo, pač za beljakovine, pa, mislim, ne vem koliko je to v procentih, ampak je ni toliko, kot se ponavadi govori. Torej, mislim, jaz sem dobil na veganski prehrani 5-6 kil, mišiče mase, recimo, ne. Prej sem bil jaz res suh, nič mi ni bilo skupaj, recimo, če bil pri Mariboru,
mislim, da sem imel celo 9-10 kg manj, ko imam recimo zdaj. Ne. Tako da, če bi zdaj nekdo mi rekel, ti ne možeš dobiti mišične mase na rastlinski prehrani, ja. Ni šanse, mislim. Okay. Kdaj si pa, kdaj si pa postal vegan? Kako si bil star takrat, to mislim? Če to zdaj te 2013, 21. Tako da bi jaz čez eno leto postal vegan. Vse mogoče boš let. Kaj te veš, moče me pikne. Zakaj misliš, da naprimer, veš, eni, tako ti naprimer, probajo, ful super, vse gre, eni veš, ne vem, umrejo skoraj, mislim, ne za dobesedno umrejo, ampak veš, jim je to ful suffer, ono ne morajo zdržati, misliš, da je to problem, zato ker se ne na prav način prehaljuje, ali to, ne vem, telesno pač ne gre skozi za vsem. Sigurno, jaz bi rekel v večini, da se ne na pravi način prehaljujejo, je pa res, da tudi vsem ne ustreza. Jaz dobega ne forsiram, ti zdaj idi na rastlinsko prehrano pač. Če me kdo vpraša, jaz mu povem, jaz sem na veganski prehrani, lahko mu svetujem, ampak do venega pa ne forsiram zdaj. Jaz sem zadovoljen, mislim, meni nič ne manjka. Ne, mislim, če pa ni za tebe, oziroma če ti pa ne ustreza, pa ti pač ne ustreza. Sigurno se da, mislim, jaz sem dokaz za to, ampak če ti ne ustreza, ti pač ne ustreza, ampak jaz bi rekel, da v 95-90%, če se naučiš pravilno, bi ti moral ustrezati. Torej praviš, da si lahko high performance atlet na veganski prehrani? Sigurno, vse vemo, da vedno več športnikov je, ko so vegani oziroma na rastlinski prehrani. Tudi saj sem videl dva tenisača, finale Wimbledona, Djokovic pa Kyrgios, recimo, pa dva na rastlinski prehrani. Tako da to me vedno bolj veseli. Tudi recimo vedno več nogometašov vidim, košarkašov, NBA isto. Ja, to sem s tebi opazil svoje. Tako da ja, ful gre, mislim, ful se širi to. Zakaj pa misliš, da je taki razkol, veš, v tej industriji ali pa niši, veš, ker naprimer, jaz vidiš, veš, z ene strani ono, ej, daj, veganstvo, to je najboljša stvar, to se još tako, da te ščisti, to se još najboljše počutil vseh časov, ne, pa z druge strani pa ono, veš, da to je, to je kar, zadnjič neki TikTok sem videl in je nekdo izjavil, oziroma to dva TikToka sta, nekdo je izjavil, to je bil zdaj kar rent, kot jim zdaj povedal, tako čist random, mislim, da je rekel, da bo veganstvo v zgodovini čez, ne vem, par sto let obravnavano isto, kot je zdaj anoreksija, da to kot neka prehranjevalna bolezen, ne, to, pol na enem podcastu, neki kot malo bolj kao kredibiln source, ne, kar tudi zdaj lahko debatiramo, če je to kredibilno, ampak on pa je izjavil, da kao v bistvu je to neki konstrukt zdaj trenutnega society, a veš, ker skozi celo zgodovino mi nismo bili narejeni, da bi jedli samo rastline, smo vedno mogli jesti meso in to zdaj, da je to bolano, da, če zdaj ti, da si ti vegan. Mislim, ljudje smo res različni, informacije več kot bolj. Jaz sem tudi živel en TikTok, mislim, meni je to bilo najboljše. En isto se je posnel, recimo, da je zajtrk, vzel se je kosmiče, lejo telefon, bio kosmiči niso dobri kao za zajtrk. Pol si je vzel jajca, bio jajca niso vrejo za zajtrk. Ne vem, pol si je vzel bilo kaj, ni vrejo. Pol na koncu nima nič kor na krožniku. Pač, informacija je res milijon, ampak ne vem, kaj ti daj sploh reče. Meni je, mislim, vsak bo valjda zagovarjal to, kar njemu odgovarja, ne. Druga pa sploh nemam, ne vem sploh, kaj ne odgovorim, pač meni je rastlinska prehrana pomagala, počutim se boljše, poznam dosti ljudi, ko so isto na rastlinski prehrani, funkcionira normalno, tak da. Cool. Ja, ne vem, mogoče bi kdaj testiral tak za manjši čas, on tak dolgoročno pa si zdaj naprimer ne predstavljam, ker jaz ne vem, veš za sajter kajce, zdaj bom jedel kosilo. To mi je meni vsi reče, ja. Dost imam, ker tako imam športi, ker tudi dosti delam in pač jaz bi tudi to sprobil, ampak ne vem, kaj bi jedel, kaj dobro mi kuhal, zdaj če bi meni bil drugi kuhal, pa bi jaz isto bil, ne, ampak to je pol, mislim, navadi se, če se boš odločil za to, boš že najdel, ne, mislim, kaj jaz. Kaj pa bi rekel, da je dražje se tako prehranjevati? Pa ne, mislim, sigurno ne. Zdaj, če boš ti jedel isto, ne vem, fast food, pa take variante, valjda, ja, mislim, je dražje, če boš pa ti jedel polno vredno rastlinsko prehrano, ni dražje, sigurno ne. Zdaj pa, če boš pa kupoval te neke dodatke, izdelke, predelane, pa je sigurno, ja, dražje. Tako da isto je kot na drugi prehrani, isto je tukaj. Jemliš kakve dodatke? Pa jemljam, ja, beljakovine,
pojemnem, vsak je toliko časa jemljem, dobro magnezij jemljem redno, vsak je toliko časa naredim neko kuro z železom, kaj še jemljem, kakje vitamine, tako da tu pa tam, kaj, sigurno. Jaz sem videl enkrat, kaj nekdo bil fekan po pa še zrovni, jemo veš 120 tablet na dan nekih. Ne, to ne, pač jemljem te osnove, B12 to jemljem, tako, toliko bi vsak mnogo, tu pa tam naredim kako, kuro z nevim, železom, ali pa bilo kaj. Si jemel vitamin D med korono? Ne, ne. veš da, obvezno. ko je mama moja prišla na vode, samo što jemel. Začnemo to jemel in nemo, do mene je dolgo korona, začneš to tableto vitamina D. Če so ful forsirali, takrat je na pol novice, pa to kao, vitamin D je obvezno. Vodla. Kak je tvoj mindset? Odkod ti črpaš voljo? Zakaj se staneš zjutraj spojsle? Kaj je point? Kaj je point life-a? Ne vem, odkje sem dobil to disciplino. Ne vem, na taki način sem zgojen, zdaj pa ne vem, od koga sem to prevzel, ali ne vem, na kak način sem to dobil. Uh-huh. Ampak od nekdaj je že to neka moja disciplina, da pač delam za sebe nekaj dobro, pa tudi rad pomagam drugim. To, mislim, to me osrečuje, da res lahko nekomu pomagam, da vidim, da on napredoval oziroma, da je njemu lažje. Ne vem, to me nekako žene, da nekomu pomagam, plus tega, da pač sam sebe hočem vedno spraviti na neki višji nivo. Mm-hmm. Zdaj pa, od kje je to prišlo, nijam pojma, če ti iskreno povem. Tako da... Kaj je tvoj dogovor? Oziroma, tako rečemo, kaj je tvoj, na primer, zdaj tak neki kratkoročni cilj? Kaj pa, na primer, bolj dolgoročni cilj za tvojo kariero pa vse skupaj? Pač, jaz bi rad razširil svoj fitness, to je neki dolgoročni cilj. Kratkoročni cilj pa je zdaj, da še furam, ne vem, te treninge dalje, plus tega, da zdaj ustvarim neki program. S tem zdaj, ko sem dobil ful losti following, veliki following, mi ful pišejo tudi za treninge. Aha. Online. Jaz zdaj nijam jim kaj ponuditi, mislim, nijam dobenega programa online, tako da zdaj kratkoročni cilj, da ne vem, dveh, treh mesecih se stavi neki program skupaj online. Da se to sestavimo, da polako dam to naprej, da tudi v tej smeri grem. Dolgoročni cilj pa je, meni je vzor, tako sem ti že prej rekel, en Američan. Uh-huh. On ima svoj nogometno igrišče noter, veliko. Uh-huh. Jaz imel isto, pod streho, veliko, normalne velikosti. Plus zdravim malo večji fitness, ko že imam zdaj pač, da se bi raširil res. Ja, veliko, to je moj neki dolgoročni cilj, uh-huh. Bomo videli, mislim, Če bom prišel od tega, ampak plane moraš imeti, kaj pa bo prinesla prihodnost, pa bomo videli. Ok, dobro. Za na konec imam dve vprašanje. Povej. Ena je klasično. Kaj misliš, da je za uspeh bolj pomembno, sreča ali trdo delo? Vejo sem, da vše vprašal, da sremam vaše podcaste. Pa jaz sem sigurno zagovornik trdega dela, valjda. Moraš strajati, moraš garati. Sreča pa te bo pol nagradila, da dodatno dobiš, mislim, da dosežeš nekaj tako, da jaz sem sigurno zagovornik tega dela. Ok. Kaj pa ti gre najbolj na kurac? Tak, v lajfu. Tak, na tojem svetu, kaj ti gre najbolj na živce? Pa zdaj mi prvo prije na pamet, počasno vožnje. To me najbolj nervira, kaj je možno. Ko ste nekdo pretalo, vozim počasno. Ja, počas. Pa zdaj sem dosti, mislim, dosti sem se vozil. To mi je zdaj prvo prišlo, v avtocesti pa se vozil, ne vem, 110, 100 po prehitevalnem pasu. To me tak nervira, da... To je zdaj prvo, kaj mi je prišlo na misel. Ja. Veš ono... Pa vem, da je to narobe, pa vse, ampak... Ja, valjda. Ne, pač... Kaj se zdaj nekaj lago, ne? Je, če veš, da je tako, ono, ko se tebi mudi, ne, vedno nekdo pred tabo vozi počasi. Ono, fuck, jaz moram zdaj sem hitro priti, ne, ono, tam, mi živimo, tam zdaj v Mariboru, tam pri glavni avtobusni, ne, ono, pa se ne vem, znači, se pripeljam tam pri, od dvoje, po dvoje etažne, veš, pa mimo Henkla, pa tam, veš, ob Dravi, gor, ne, in tam zvečer nikoli ni avta, ne, zadnjič pa se men mudi, ne, koliko, ne vem, smo mogli nekam iti bolj naprej, v glavnem, ne, o, ja, daj, gremo, ajde. Pa glih tam en rdeča, pa pa se glih, ko preden sem en zelena, prižge se en po toti strani pripelji in on se odloči, da se bom 40 pedo tam. Ja. Pa še nas sproti, ono tako, nismo ga prehiteli. Klasika.
Pač jaz sem tako vsega, da ne, rad to izamujem, ne. Mislim, jaz sem vedno rad točno, pa še prej pljem, ne. In to me isto, ubija me to pač, če sem iskren. Še kaj še me gre na živče, to sem se zdaj spomnil, ker sem zadnjič razmišljal. Ko folk hejta na folk, ki nekaj proba, veš. To pa je klasika slovenska, pač kako se boš izpostavilo, ali pa bilo kaj sprobo, mislim, ne boš me podpore, sigurno. Jaz tudi, mislim, bil sem pri svojem fitnessu, kako sem se spustil to, na začetku sigurno nijaš podpore. Potem pa, ko te enkrat steče, pa vidiš, to pa ja, ti si najboljši, mislim, ful vredo te grejo. Tako na začetku, mislim, to je 90% tak, ja. Na kak način pa nisi imel podpore, kaj bi rekel, da ti je nekdo rekel, a tebi ne bo ratalo, ali kak? Ja, kaj boš to delal, mislim, kaj se boš to spuščal, glede koliko je osebnih trenerov, ne, koliko se ukvarja s tem, mislim, dovolj jih že, plus tega, da je bila takrat korona, mislim, takrat se je ravno začelo sprošati, kaj če se bo spet ponovila, kaj boš imel zaprto, stroške imaš, take stvari, veš. Ampak to je klasika, mislim, da pri vseh stvarih skoraj. Voljno. Ja, najprej zadnjič smo nekaj bili, nekaj smo sedeli, pa en kolega, dobro, ajde kolega, znanec. Tak nekaj je rekel, nekaj tak v takem smislu, veš, kak je debil, da je to probal, veš, pa sem kaj živčin postavljeno. Ja, ja, veš, ono, kak lahko nekoga, veš, nokneš, veš, ono, dol, ja. Če nekaj proba, stari moj. Ampak to je, mislim, to je osnova, da s to začeš nekaj, ne, če nekaj sprobal, kam boš prišel, ne, skozi se na svojem mestu. Isto, jaz sem bil, mislim, jaz sem imel 2-3 stranke na dan prej, ko sem tam delal v Dream Gymu, ali pa še to, ne. Kako sem šel na svoje, pizda, pardon, meni se je ful, raširil biznis, ne, ne vem, krat 10 ali pa še več, ne. Ampak ovirali pa so me, mislim, ovirali, pač svetovali pa so vsi kao ne, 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 ostani še tam, ne, tako da, ja. Kaj, še imaš danes kaj treningov? Imaš vsaki dan trening, imaš nedeljo tudi? Ja, zdaj, ko sem začel, sem vsak dan delal, tudi nedelje, ker sem hotel, ne bom zelo mevel strank, oziroma, če hoče priti nedeljo, bom že zelo, ampak zdaj vidim, da nedelje počasi, na WoW, ker bi se skoro čistne. Ja, zdaj sobote recimo še vedno delam, zdaj bom nedelje bom počasi odstranil. Okay. Ja. Moš tinkat long term, ne, da... Ja, mislim, da začetko mi je bilo tako voljo, da bom delal nedeljo, ja. Če mi radi, mislim, če bi radi prišli, ne bom zdaj zavračal stranke, ne. Normalno mi je bilo, zdaj pa malo, mislim, začel bom malo na WoW nedelje, sigurno. Vse prav. Treba si vzeti sad za sebe. Ja, sigurno. Če imaš ti kaj za mene, ker to je načeloma to iz moje strani, če še hočeš ti kaj mene, da ga vprašati. Pa ne, rekel bi, da vsaka čast, da to delate, da ste to začeli. Jaz sem že od začetka, ker Mato tako znam, da sem malo pogledal te prve podcaste, sem si mislil, kam se spuščate, kam, pač malo vse smešno, ampak pol vse vidiš, isto je vlastne. Iz podcasta podcast boljše, neke goste dobite, se širite, spoznavate nove ljudi, ti sam napreduješ, ne vem, začneš boljše komunicirati vse. Tako da vsaka čast strajete pa... Ja, tisto kaj bilo na začetku, jao, kaj si ti, ne? Pa klasika, mislim. Ko to nazaj, ne? Če pa ne bi začel, kaj? Ja. Pa ne bi bil danes nikjer, ne? Kak je rekel? Če ti ni sram svojega prvega izdelka, si začel prepozno, ne? In... Ja, ja. Točno tako sem zdaj jaz povedal. Zdaj lahko zaključimo. Valjda, to bi jaz vsem priporočil. Če imate kakaj tega pomislike, ne probajte. Imperfect action je vedno boljši kot pa perfection. Čakati na perfection te nikam ne pripelje. Ja, vse to še lahko jaz vam isto, jaz ko imam zdaj te videe. Ja, ja. Ni vsaka vaja, vsaki video perfektna, ampak vseeno objavim. Ni mi zdaj važno, da je čista perfekcija, ampak objavljam, pa... Je pol... Na nekem ful dolgem spektru se pol take neke manjše napake izničijo, ja. Samo viš, pol naprimer, ker mi smo tu naprimer znotraj naše ekipe, tak včasih, ne, naprimer, jaz sem tisti, veš, ko vedno reče, ej, ne, daj, ok, to mogoče, veš, ni tak vri, ampak dajmo vseeno to ven, zato, ker tak, ne, ono, na ful dolgi rok, ne, bo to pač, veš, ok, ja, en v meste ni bil dober, vala, ni bil dober, ne more zdaj, veš, to je zdaj 74. podcast, ne, ne more zdaj štih 74. podcastov. Lepo. Ne more biti za 74, ne more zdaj biti vsi podcasti ful dobri, ne. Ampak naprimer Tomaš, ne, Tomaš pa je pač veš pol drugi, ne. Ampak veš, vse dobro veš, da smo tak, ne, veš, da se balancamo, ne, ker če je bili vsi tu stali, ne, čaj, to je tu en dober kot, kaj, povem, če je vsi stali na tvoji strani, če ona, bi se prevrnili, ne, zato mora imati drugi strani, če on pa je tak, da, veš, a fuck, ne, to ni vrej, da ne dajmo tega ven, ne, in pol veš, ne, včasih,
smo tako, ok, ja vrije, ej, da Tomas, to imaš prav, ne, ne, dajmo tega, pa ima ta ista načaloma, ne, pa jaz na drugi strani, pa včasih pol ne, na mojo prevagamo, ne, ok, to zdaj ni tak fejs vrije, ampak dajmo ven, veš, ker ne vrije, nekomu pa bo to všeč, ne. Ne. Ja. Tako da, vi samo strajete, pa... Ej, bomo, bomo shaslali, kako dobro gre. Ja, spremljam, tako da. Ja, drugače, se opravičujem, da nima to ta, pa Tomaža. Na pauzo sta šla. Ja, na počitnica. Na počitnica sta. Pa itak bomo zdaj pač. Zdaj bomo tako, da bo vsak posnel par svojih epizod. Oziroma par. Ne. Jaz bom zihar dvek. Tudi verjetno sam napreduješ. No, vse to smo tako si glikli ravno v tem smislu zamislili. Ker malo smo imeli neki creative blog, ne. Veš, ker slovenska scena nam je zdaj tak, to ti neki, veš, klasični influenceri, ne, pa to je hitro zmanjkalo, ne, pol je tudi bil to, da zdaj moče nam tudi, veš, vedno se ni zamenit, veš, skrz nekom, ne, veš, ker na začetku smo, če gledaš nazaj, ne, veš, smo se menili s takim folkom, ne, zdaj nič izpostavilo, ne, ampak veš, ko te ni v resnici zanimalo, ne, ampak si pač delal za content, ne, zdaj pa vedno dlje kot je, veš, vedno manj ti je do tega, vedno bolj bi rad imel neke take, veš, ono, pogovore, ne, da te zanima, ne. In... Se iz tega bolj, verjetno prišlo tudi boljši podcast, ker tega bolj zanimljajo. Ja, valjda, ne. In pol tu zdaj, ko smo se sami menimo, ne, je problem, veš, mi skup živimo dosti stvari, skup delamo, ne, nijemo zdaj, veš, ne, tako imajo dialog, veš, ja, ko 10 let zgod, pa tudi vidijo se enkrat na mesec, ne, in pol se lažje menijo, ful, ne, kot pa mi, ko smo cel čas skupaj in zdaj smo pa še rekli nič, malo creative blog, da dajmo vsak jo svojega gosta zbrav, pa snaj on meni z njim, ne, bomo malo sprobali super. Druge formate. Super. Nič, povej, kaj ti naj polinkamo od spode, kaj bi radi, da folk prečekira? Pa nič, Instagram, Alemploj, Athlete Performance, to je to, TikTok, ajde, ampak. Ajde, TikTok, pogledajte, staj. Ja, da začnem malo bolj poslati. Dobro, nič, hvala, ste gledali, pa se vidimo naslednjič, ajde, čau. Čau.